Pogovor s predsednikom države je bil zelo konstruktiven. Analizirala sva trenutno politično situacijo. Seveda me je zanimalo, kako on vidi to situacijo. Moram reči, da tudi sam ni preveč zadovoljen, ko se zadeve zapletajo. Vidimo, da politična kriza se poglablja, s tem tudi gospodarska in finančna. Bonitetne ocene nam padajo tudi zaradi te politične nestabilnosti. Tako da čakam, kako se bo odločil predsednik države. Od tega bo tudi odvisno nadaljne ravnanje stranke Desus. Tako da je to vse, kar vam lahko vem. Ste se vi že odločili? Poglejte, vi veste, da sem povedal tudi predsedniku države, da mi čakamo na tista dva poslanca, ki ne bi omogočila izvolitev Zorana Jankovića za mandatarja. Če mu to ne bo uspelo, potem se mi zdi, da bo potrebno še kakšen pogovor opraviti s predsednikom republike in tudi v stranki Desus, ker potem postajamo ključni glede tega, bo v Sloveniji prišlo do desno-sredinske vlade oziroma do predčasnih volitev, kar bi pa seveda zelo slabo vplivalo tudi na politično in gospodarsko situacijo v našem državi. Dokdaj boste čakali na ta dva poslanca? Mi čakamo nekje do konca tedna. Gospod Erjavec, ali drži informacije, da imate morda težave s tem, če bi bil mandatar gospod Janez Janša, ali bi bili za kakšnega tretjega kandidata? Ja, kar se mene osebno tiče, jaz nimam z nikomor nobene težave. Res pa je, da nekateri v stranki Desus imajo težave z gospodom Janezom Janšo, vendar tukaj gre za odločitev, ali si želimo desno-sredinsko vlado, ali se želimo predčasne volitve, ali pa bo Zoran Janković uspel pridobiti še dva poslanca, ki ga bosta podprla. Seveda pa to tudi potem pomeni ves čas zelo nestabilno vlado, ker bi imela podporo 46 poslancev. Tako da zadeva je kar zapletena. Počakajmo še nekaj. Vaša osebno podporo gospod Janša torej ima? Kar se mene osebno tiče, moram reči, jaz nimam nobenih problemov, zato ker sem sredinski, nisem ne levi, ne desni in takšna ne bi bila tudi stranka Desus, ne ideološka, ne leva, ne desna, mi se pa zauzemamo za socialno državo. Kaj bodo pa prinesli naslednji dnevi, bomo pa videli. Pa vi verjamete? Kakšna skupina? Zelo, zelo dobra. Mislim, kako ste enotni glede tega vprašanja? V poslanski skupini smo zelo enotni, tudi v organih stranke Desus bomo zelo enotni. Res pa je, da nekateri na terenu bi si bolj želeli Zorana Jankovića kot Janeza Janša, nihče si pa ne želi predčasno volitev. Pa vi verjamete, da lahko Zoran Janković dobi zdaj ta dva manjkajoča glasova? Kaj se spremenilo? Summer.